Ja, ich bin gut, wenn du gut bist. Ja, mein Gott. Danke. Pa kaj zdaj to, Lana? Joj, mami, samo malo še prosim. Tudi prejšnji teden si rekla samo malo še, pa si v šolo prišla še po glavnem odboru. Pa dobro, mami, pa saj veš, da rabim svoj čas kupalniti. Razumem te, Miška moja mala, ampak gremo počasi. Pa dobro. Pa kdaj misliš nehati s to Miško malo? Mami, stara, sem 15 let, nisem več otrok. Ne mislim se nam se zgodaj že pripirati s tabo. Grem, ti pa stani in pojdi. Oprosti, je že prepozno, si mi že pokvarila jutro. A ja sem ti ga pokvarila. Ne, ja ne sjanča. Če nam se zgodaj prideš, začneš težiti, težiš, težiš in še enkrat težiš. Ti bom že dala tečenje smrtno neodgojena. Tam sem ti pripravila zdaj v zajtrk. Fuj, spet naj tisto tvojo travo žrem in si mislim, kako je to dobro. Sramota, sem si to zaslužila? Jo, jo, mačka, grem na to tvojo zmiksano travco, sam da boš happy. Si se kdaj vprašala, kdo kupi to zdravo zelenjavo in sadje, ki tudi izbijo in neko pridelave? Pa kdo jo je pripeljal domov? Pa kdo se ne sve na zgodaj zjutraj ostavi se to pripravil? Si se kdaj vprašala, kdo? Kaj imaš to kakšen kanček spoštovanja ali kaj je s tabo? Nič, samo to. Adio. Wow, 60 kilogramov ima, težko je pa za 2 toni. Grem, če ne se še razpoči. Od nekdaj lepe so ljubljanke slovele, a lepše od urške bilo ni nobene. Joj, Franci, vidim. Vsak starši si želel takega zima. Franci ima to po očetu. Mama je bila vedno bolj živahno biti, očka pa priden in še priden. Pa kaj, vse je skoraj tu ulišil, kaka sirena. Pa ti meni sirena, da se ne bo sirena že vse najzgodaj razbila muc pri sliki. Pa daj, umiri se. Če nisi se še budilke? Žal ne, matka. Kakšna matka? Pri naslednje leto bom pa mati, potem pa stara, ali kaj? Ej, to me je ful skup dobro. Se ne bi odprl okna, se samo še zadošil od lastnega volna. Nove boksarce in nogavice sem prikupila. Zakaj? Nije pojma zakaj. Nije, ali bom pa brat zabila. Torej, organiziran svoj vlastni program? Ne bom te poslušala. Halo, Žičkar, radi pa organiziran svoj vlastni program. Ja bom samo morala. Aj, ni mi spred očmi. Kad se bom učila, tiho urni. Popolnoma enake, tako kot njegovače. Pravi keten. Dobro, da sem ga pustila in šla na svoje. Moški so res najbolj glupa biti na tem svetu prestiža. Tudi jaz tako pravim, pozabi na vse. Samej, pa si kdaj pomislil, da škodiš le sebi? Konce vse je res. Ampak jaz so noč nisem spala. Ta Igor me bo čisto zdelal. Kaj? Spet ta Igor? Oh, kreten. Kaj pa ti je zdaj naredil? Jaz mislim, da moje srce tega ne bo preživelo, res. Umrla bom. Kratko bom imena Renata. Ta Igor je idiot. Pa ne idiot, on je kmet. Zarukani kmet. Veste, da me Igor že 2 dni ignorira in se ne oglaša na moje klice? Ne, no to ne more biti. Pa Dejno, in ti se s tem dejansko obremenjuješ? Košarico mu daj pa amen. Pa ne morem, če ga imam pa rada. Moj bog, to je za cute. Jo, pa Dej ne. No, se veš, da Igor že zdal iz drugo. Drugo? Kaj? Kako? Katero? Ja, nas ne, pa sem videl, da je Tajo vprašal. Tajo? Pojs, maš če bala se mu bom prisežen. Ne bom se več sekirala zaradi tega osla. On je vsega tega. Mu bo že pokazala, da sem jaz. A mi boste pomagala? Seveda, zdaj smo friendice. Best friendice. Forever. Poslušajte, Hulka. Jutri pa po Hulku. Poživeljiva malo. Ej, fanta, ste gledala včeraj tekmo? Ja, skoraj, da ni zmagal Olimpije. Ah, me pa pustil, ne smijam preč. Pa daj, no vjet, in to Olimpija. Saj si vedel, da malo Maribor boljši. Pojma nima. Pa dejte nekaj se krijet, Maribor in Olimpija sta najboljša. Pa pover, pa to še študi.
Ja, Tošič pa res, on je pa car. Car z dvema levima nogama, ja. Kaj pa stoki? Prevec je legenda, mali, veliki, pa tudi srednji. Ja, pa star tako naši vrstujo med babom. A so ti všeč ajska deketa? Škoda nekak še črni problem, kaj ne? Daj poveži, no, mene bo razneslo, da dobro vidno vsi. Včeraj se mi različila dolgoletna želja, dupila sem cvička. Ja, cool, carsko. To pa je super. Prijedem vam sebi tako vidjeti. Tudi jaz, moram ga videti in spoznati. Kako pa ime? Ne vem. Kako vprašam? Še vedno ne veš, kako mi bi dala ime? Pa saj vem. Ne vem. Se ti ne zdi, da si malo čudna, praviš, da veš in hkrati ne veš. A ne razumeš? Ne vem. Halo, da se ti ne čuješ iz nas? Ne vem. Daj, babe, gremo. Tej se je malo zmešalo. Gremo. A me res ne razumete? Ime moje ne vem. Poglejte, naši babe grejo. Naša pa draga sešolka. Naša zlata sešolka. Justin Bieber je car. Jo, jaz bi mrla, če bi kdaj srečala Justina. Stara, ne govori, meni se kar meša od njega. Si brala? Lady piše, da prši v Slovenijo. Kar res? Kdaj? Ne vem. Kje se rezerviraš, tam sad bi si že danes? Najbolje, da pokličeš na veterinarstvo. Ali bo je vas super? Tam sigurno ne bo da kje je ta teliček. Teliček? Jaz bi rekel, da še pravo tele. Nehajte nas metav, zari. Ste slišali? Pa je pridel v Slovenijo, samo niso še določili katerega leta. Morda 2022, morda pa 2022. Zdaj res je pravi dodatki. Sploh ne nekaj ti reče, Gajko. Res je pravi konj. Zato sem car, car, car. Kako si pameten. Seveda, bolje kot ti. Res? S čem pa tvoj pamet prekaša mojo? Bol sem, gospodina. Ali sploh poznaš kak primer, da bi bila boljša od mene? Skloni se, pa ti pokažem. Kva pa bi rada? Skloni se. Vidiš? Bolj sem preskakovanju osla. Risti koza! Ne! Ne! Ne skrbite, jih bom že pokazal, kdo je gal. Gal, car. Res ne boš kadil. Vidiš, da je mali tukaj, naj bo še zašpecal. Ne mi težil. Miš dovolj, da stara da ste žila. Sploh ne govor. Moja je tako tulila, da sem mislila, da se je rah odpeljalo. Ej, a pišete danes kaj? O, shit, matko, ne ti sem pogledal. Heh, srečno. Se s njim za Fifrka. O, poglej ga Fifrja. Franček! Francel, mesto! Pozdravljen, Fifr, kako si kaj? Dobro, povod nekaj možal trenutno ponavljam. Prenesli, na bivši bi prenesli bolj matko. A si razumel? Razumel. Zdaj pa črta! In to takoj, mali! Skoraj se je postračil v stranu. Naj si vidi, kdo je tu glavni. Greva sedaj v koncentracijsko taborišče, ki se mu reče šola. Zvoni, sedaj se jim bo končno javil. Srečno za konč, se ga bo znebila. Prekinil je, kreten. Ako ne skrbi, se bo ženka dojel. Pa daj, no, pomiriš ne nekaj. Pa zakaj se nočuje tej do mene? Lepo se bom pomela, da mu je ne ve. Kaj? Kako? Jaz imam občutek, da Peterček že enkrat tedensko piše te teste. Sem pritožila ravnateljici. Ajde, ojbi, mislim lano, zdaj pet. O, mali, pozdravljen. Mali, kako kaj? Sem slišala, da ste imeli nekakšen problem z dekleti. Jaz ne, jaz tudi ne. Ne, bilo je tako... Ne spomnim se, da bi ti dala besedo. Ne bolje preveč praviš, ne, da se jaz ne bo žal. Malim, da ti malo ne popravim te tvoje fasade. Glista, vada, glista si! Pa da ste naj razumeli, danes naj niste videli, niti slišali. Jo, če ne. Če ne je boljše, da izginete iz zemeljskega poboljša, ja? Fancy, imaš ne toliko iz časa? Ne. Kaj pa jutri zvečer? Pravzaprav, tudi ne. Kaj pa v nedeljo? Še dobro pomislim, tudi ne. Kaj
hoš pa delo. Nocoj se učil angleščino, jutri delo kmetijo, v sobot delo na domače branje, nedelje pa malo počivo. Šit, dupli šit na tretjo potenco. Grozno. Dobro jutro, učiteljica. A danes pišemo, kaj ne? Da, fanti, danes pišemo krožni lok, krožni sek, krožni kubar. Da, kubar. Vse vemo, da vse v krogu. In na krožnici. Samo učiteljica bi se bi najbolj kojiš, pa bi nam lahko samo namihnili. Fanti, vse smo se dogovorili. Pa, pejte, nekam. Vedno, čik se ne da kar tako. Nekaj manjka, razvoj. Se opravičujem, vlasem na sekretu. Tekle, reče se, bila sem na stranišču. Ja, pa kaj ni to isto sekret ali pa stranišče? Spoštujem svoj materni jezik. V redu, gospa učiteljica, sem bila na WC-ju, bla, bla, bla. Nisem gluha, Lara. O moj bog! To je pa kršitev učečih pravic. Prosim, ne razumem, kaj mi želiš poročiti. Užalili ste me? Kako? Kdaj? Preimenovali ste me v Laro. Najbolj grozno ime. Ime mi je Lana, če si še kaj ne morete zapomniti. A vam moram narisati? L-A-N-A. Lana! Ne bodi predrzna, zmotila sem se le za eno črko. Oprosti. Potem pa v redu. Sem šla lulač, gospa, mu učiteljica. Lana! Pa kaj je? Zmotila sem se samo za eno črko. Sami ste rekli, da to ni nič takšnega. Prav, sedi se, gremo na to. No, Ja. Poštovani učenci in učenke, bliže se dan slovenske kulture ali Prešerno dan. Kaj je kultura? Kultura je način življenja, pripadnikov neke druge. To piše na Wikipediji in še, da je beseda kultura latinskega izvora in pomeni gojiti. To je res. So pa še druge razlage. Kdo mi zna kaj povedati o tem? Nič. In potem vse tiho je bilo. Se meni sem zdi, da se tako priden razred ali nič ne znate. Torej, gremo naprej. Goran, kdo je bil Prešeren? Prešeren je bil velik. Meri se. Ja, veliki kaj? No, Gal, kaj je bil Prešeren? Prešeren je bil veliki mož. Goran, kaj je bil Prešeren oziroma še zmera je? Prešeren je bil, Prešeren je še. Boži vam, da pogrešam dinamiko. Prešeren je bil, je bil Frances. Kaki učenjaki. To je res, no da vidim, da fantje ne zato ne bolje. Pa gremo z dekleti od začetka. Puške pa res, ne bom kaj tako vrdal koruzo. Frances Prešeren se je rodil v Vrbi na Gorjanskem. V osnovni šoli je bil? Neki ročanec. Zato so ga opisali v? Slavko. Napisal je? Poezije. Najbolj znane pa so? Krpisavici. Strogor mladosti. Lepa vida. Trjaško da se monta. Biberke. Točno to sem čakala. Pobodnega moža se boste naučili do torka na pamet. Pa vi niste normalni. Vidite se. Potem se bomo pa naprej pogovarjali o njem in njegovi veliki mojstrovini. Da, prosi. Od nekdaj lepe so ljudanke spodele, a lepše obučke bi bolj nebele. Zdajne vse je bilo bolj zaželjene, so osne vse je bilo bolj Juan, ti si se kaj pripravljal na matematični test? Pa kaj si ti mora? Vse ve, pametni se učimo. Vse ve se tisto. Šole, kruži, čive, lakota. Ja, sam meni se ne zdi, da ti ravno trpiš lakota. Mali, da ti nam pobofili. Res si kaj povedal, da mi. Da si naroš vidiš pod njim mrtu. Te se nisem mislil tako. Ona dozir čisto. Opala, kaj pa je to? Fanti se imajo radi. Ha, morda pa gej skupinca? Jo, pa kaj ste neumne? Pravi od kur ste? Pedrčki. Ti pa si butnici, ti pomeraj ni butnici. Ej, babe, jaz sem se učel kaj veliko.
učila. Jaz tudi, kar eno uro sem se učila. Eno uro je ovo srečen, samo jaz se nim stala niti pol ure. Kaj? Jaz sem se to gula 14 dni. 14 dni? Kaj si nora? Jaz ne, moja matka pa. Uči se in še enkrat uči se. Je enkrat pa je rekel na šepljši predsednik. Da ne boš tako kot jaz, ki moram delati za tekočim trakom in to za malo plačo. Moja pa, jaz nisem imela takšnih možnosti kot ti, jaz sem mola že kot rok delati, bla, bla, bla. Zdaj pa tako, jaz delam za to, da bo tebi nekoč boljš. Jaz želim, da bi moji otroci imeli to, o čemer smo mi lahko le sanjali. Oslarije, koliko to poslušate? Kaj tebi tvoji starši nikoli noč ne rečejo. Vse fotneš vidim, mama pa tako pa tako nima nikoli časa. Če pa tako se pa res lahko lepše obnašal do vseh nas. Kaj te brije, kak se jaz obnašam? Briga se zase, boš imela dovolj dela. Matematični bok prihaja. Deliš me nekaj zračim pri nastupi. Matematika je ena najpomembnejših narobo se vam ide. Torej, sedite. Danes je ta lepi dan ali deveti dan piše preverjen znak. Vem, da nimate pojma, ampak to res ni moj problem. Mislim, da vam še nisem povedal, da je matematika ena najpomembnejših naravoslovnih ved, zato je prav, da je ena interesna. Pa gremo naprej. Najprej kompiče. Damir, Deni, dajte mi mobitele, ker imate moderne kompiče. Teja, ti ga imaš v žepu. Brez komentarjev, Teja. Taja, pokaži mi tistega rokavo. Anja, predaj mi tisti nalivlje, kater mi imaš plonk. In ti, Brina, sediš na njem. Tako, ostane pa nam samo še en zbiralni plonkičev. Lajan, obrni žep. Pa sprazni rokav. In sleci jopico. Kako plača? Veliki me kromo zaklada. Jaka zrak je za tebe zaklada. Ne, ne, hvala, hlač, pa ni treba, da me ne bodo česa vzdušiti. Tako je, zdaj pa veselo na delo. Kaj pa zdaj to, Lan, si prepisoval? Ne, prisješnje se učil in da nisi gledal na levo in na desno. Ja, ja, laži ti komu drugemu in ne meni. Kaj ste te mrzeli, da kar dve barbi vrabec? Omega da, ako bi ti vsaj preklonko in vsaj napisal svoje ime, bi ti lahko dal odlično oceno. Zato, ker je po barbi napisala dve odlični, hrverni bi to i dobila dve odlične ocene. Hvala, gospod učitelj. Lep da laži. Tebe bomo pa je asistenta in povrzu teba še dve kazni. Eno zaradi prepisovanja, kršenje 10. ali naj 12. člena in eno zaradi neprimernega vedenja v moji prisotnosti. Barbi ni krava, kršenje 10. ali naj 8. člena. Pa naslednjo uro boš prašal. Tu je izberes, kako se bom? Ja, ja, kar daj se, na sončno upravo se lahko pretožiš. Se vidimo na sedmi, se vidimo na sedmi. Končno ena zanimiva ura. Končno ena učiteljica, ki me razume. Res je prava carica. Dobro dan, učiteljica. Kako ste, učiteljica? Kaj sedite? V prejšnji uri smo se pogovarjali o drugačnosti in vstopnosti do drugačnih mislečih ljudi. Sovražim drugačne. Dala sem vam zanimivo domačo nalogo. Ste jo naredili? Ja.
Hvala. O, kako lepo presenečenje. Lani in Lana, preberite svoje naloge. Ja, zakaj pa ravno midva? Ker bi rada slišala. Zato pa ravno novine. Dej, pohitite, nimamo dolgo časa, rada bi slišala še druge. Kakšne naloge? Domače. Ja, za vas bi jaz veselje prebral. Jaz tudi. Zakaj potem ne preberete? Ja, ker je ne morem. Zakaj pa ne? Ker ni napisana. Zdaj ste mi pa razočarala. Učiteljica, pa ste se sami rekli, da mora biti strpni in drugačni. Morava se pač drugačna, ker drugačna. Ne strinjam. Vi ste rekli, da napišem domačo nalogo in ona dva sta naredila po svoje. Kako po svoje sta pa naredila? Ja, v najnih glavah je. Vi dva me zatrkavate. Ne, očiteljica, vas res ali je. Prav, če pa ni vana naloga na papirju, kje potem je? Ja, si sam povedal, v moji glavi. In z moje tudi. Sramota, res, kaj ste tu naredili? Vaš nalogo. Prosim, nekajte me zaprkavati. Lisa, pripričam se vam, da ste se ozrela samo vase in razmislila o odnosu do drugačnih. Verjamem, da je vsak saj za trenutek razmislil o sebi, pa o svojem obnašanju za nas, pa tudi o druženju za nami. Veste, če hočete, se to tu pravzaprav kar lepo obnašati za nas. Pa ostali, je to res? Da. Upam, da ste si zapomnila vaš stavek, da drugačno tebe težko sprejemamo. Moje mnenje je, da se drugačni od sebe bojimo. Bojimo se jih pa, zato, ker drugačni ne poznamo in kar je ne poznamo, je lahko za nas nevarno. Verjamete? Da. Gospa učiteljica, pa saj se trudite. Pa ostali, ki mislite, da bi to lahko bilo res? Ja. Dobro. Lano in Lani damo še eno priložnost, da zapišete domačo nalogo. Zahvalite se sošolcem. Hvala vam. Hvala, mogoče pa jo pa še celo povabila na zabavo, ki bo jo imela z Lano. Vidite pa, da me še nista popolnoma prepričala. Ampak razred bojo podpira. Verjetno si res želijo, da bi bila taka, kot oni govorijo. Ampak sem pa vesela, da ste o tem začela razmišljati. To je velik korak. Kdor druge zaničuje, se zafrkava iz njih ali jih ustrahuje, kaj hitro ostale sam. Bote naredila nalogo. Seveda, gospa učiteljica. Normalno, gospa učiteljica. Ok, torej. Ali sem morda samo lagala sama sebi? Pa njega stvar, da budem vsake, ki misli drugače kot jaz. Pa kaj ste vedno male? Vsaki bo malo preč bo psal in bo dobil. Vedela sem, dobro vedela. Jaz grem. Jaz vem, potem morate nabutati vse, ker vsi drugače mislijo kot vidva. Kako to mislite? Ker drugi vsaj mislimo in tudi razmišljamo. Vidva pa nimate s čim. Imate srečo, da ne pretepam živali. Živali ima, saj dušo. Zavar se, da še to dobi. Pa te pridi, gremo na pijačo. Jaz sem si Lan in Lana. Rada bi videla, koga bo sta jutri povbila na svoj zabavo. Veš, da zabavim, ne želiva takšni dobočasnežev in brezveznežev. Pa tudi žene pitrjo, ne? Kakšna pa bo ta žurka, če boste sama? Nimate pojma. Mi dva imamo veliko prijateljev, ki so veliko, veliko bolj kul kot vi. Aha, to pa že. Vi ste pa fali trmasti. Hm, že. In ne bomo se dolgo prenošali. Vsak od nas ima kako svoja finta. Žura ti pa znamo, ki še pizzerje koristi. Vsi ste odpadli se z nama povabljenih. Ali imam prav, Lan? Se s tobom tedno strinjam. Kje pa so ostali? Ali smo lahko vidi raz na vajni zabavi? Ne, ker vse lahko prkne. Ej, najin gost res ne moreš biti. Lahko si pa najin strežnik. To ali pa nič. To super, hvala vam. Sem narejo z modom lahko na zabavi. To ja. Stara greva.
Preširen in Cankar, Dragoj Sonet in Vejco je treba vedno zadejeti. Ne viš pa ni Peter, če gre ob 7 stesti preizkusi preverjeni. Etika na klada. Etika je najboljša. Patricija je najbolj cool. Kako čutno biti je ženskega spola. Gopja z dolgim jezikom. Kje imaš, baba? Kožo zmešani. Hočeš še na gobrici? Mala, pa kaj ti žiš? Lista, ne bodi pametna. Mala, drži gopjo. Ne bodi pametna. Tebe pa ne bo na moj zabavi. A če popravim fasado? Bodi tiho. Drži jezik. Pifler, kje imaš, babo? Kako ste čudne. Prave prismode ste. Poglejte se v ogledalo. Ne morava vas gledati. Drugačna sta, drugačna, drugačna sta, drugačna. V drobnem griču, brez vsakih prijateljev, je živela drugačna. Da je drugačna, je vedela, ker so tako klicali. Drugačna si, drugačna. Če je hotela prisesti k njim, če je hotela tekati z drugimi, če se hotela igrati z njimi, so ji rekli. Drugačna si, drugačna. Drugačna se je zelo trudila, da bi bila podobna sem ostali. Pozdravljala je tako kot drugi. Risala je tako kot drugi. In sanjala je tako kot drugi. Kadar so dovolili, se tudi igrala z njimi, pa ni pomagala. Stvari je videla drugače, kot so jih videli druge. Drugačna si, drugačna. Drugačna se je odpravila domov. Svoja žalostna, močno razočarana. Razočarana nad sabo in vsemi drugimi. A pred vrati jo je čakalo nekaj čudnega. Ej, Živjo, poznam te. Lahko, ali lahko naprej? Mislim, da si prišel na napačen naslov. Prepričan sem, da nisem. Ali te sploh poznam? Seveda. Dobro si me glej. Ti si drugačen in jaz sem drugačen. Ti pa že nisi takšen, kot sem jaz. Oprosti. Vredno. Dobro, dobro, počakaj. Res nisi takšen, kot jaz. Ampak me to sploh ne moti. Ostani. Jej. In ostala je. Od takrat je drugačna imela prijatelja. Drugačnega. Skupaj sta se igrala, skupaj jedla, se smejala. Bila sta različna, a sta se čudovito razumela. Bila sta kot... Brat in sestra. Prijateljica. Nerazdružljiva. Nekega dne pa... Živjo bok, ali kako se že reče. Jaz se ne navajam, lahko grem naprej. Seveda, normalno. Stopi. Super, hvala vam, res ta prava prijatelja. Halo, Barbi, danes so petih, na zabavo pridi. Halo, Damir, imaš kaj časa? Ja, potem pa res pridi, ker bo res super žurka. Ja, si že kaj jezen? Teja, o petih, prideš? Ja, ja, ej, o petih. To, super žurka! Drugačni. Nihče ni takšen, kot sem jaz. Ampak ravno to je najbolj kul. Pa se je ok. Pa tudi vidno sta ok. Kje so pa najni drugi frendi? Ni drugih frendov in nikoli jih ni bilo. Vedno so imela samo vas. In tako je tudi najboljše. Res ste pravi prijatelji. Res smo pravi the best brate. In to je najbolj ok. Pa vse je ok. Pa tudi naši učitelji so vredni. Čeprav so pogosto tečni. Pa cel svet je ok. Vse je ok, zdaj pa gremo, žur!